kdaj razmišljali, odkot smo prišli? Zakaj smo takšni, kot smo? A je zgodovina človeštva res taka, kot nam jo pravijo? Kdo so ti bogovi, kot bogovi? A je možnost, da so to kakšni nezemljani z višje razvito zavestjo, kakor jo imamo mi, z bolj razvito tehnologijo, kakor jo imamo mi? Kaj pa tiste poslikave, take in drugačne, recimo, ne vem, kaj pa sumerske tablice? A ni zanimivo, da je ogromno informacij po tem svetem pismu, pa vse ostalo kar na nek način sovpada? Pa recimo ljudje, ki imajo poglede v prihodnost, preteklost, sedanjost na višjih nivojih. Vse to so stvari, o katerih morda ne razmišljamo, zaradi tega, ker nimamo odgovorov. Kaj pa, če vam povem, da obstajajo ljudje, ki imajo veliko odgovorov? Kaj pa, če vam povem, da tudi vi sami lahko dostopate do teh odgovorov, tudi če mislite, da niste rojeni z ne vem kakšnimi posebnimi darovi? Učili smo se, kako se vozi s kolesom, torej se moramo naučiti kaj drugega, da bomo našli še kakšen poseben dar. Danes je v naši družbi Karmen Matičič in z njo bomo govorili o meditacijah in pa o tem plejedanskem energijskem zdravljenju, ki je v Sloveniji vse bolj zaželeno oziroma vse bolj poznano. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Pozdravljena, Jasmina. Kaj je največje bistvo oziroma kaj je bistvo pri pehu, skrajšano, se pravi Pleiade in Energy Healing, kaj je bistveno pri pehu? Pri pehu je bistveno to, da delam skalarno vibracijo energije in same frekvence, ki prihajajo iz plat. Ne gre samo za samo energijo iz plat, ampak za vse ostale energije, ki prihajajo iz drugih galaksij preko plat na Zemljo, ker plade so prvo vzvezdje stran od Zemlje in tako so tudi v bistvu vrata in so na cesti, tej cesti energijski, ki vodi do Zemlje. Vmes so pa še Arturijanci, kot veš, tam pa oni podpirajo portale in spuščajo vse te energije, ki imajo dovoljenje, da pridejo na Zemljo. Torej, ljudje smo že od nekdaj komunicirali na takšen ali drugačen način z drugimi civilizacijami in ti bogovi so bili pravzaprav nezemljani. Ja, pravzaprav smo včasih bolj komunicirali z vsem tem, kot sedaj. Sedaj smo preveč smo informirani z informacijami, ki nam ustvarjajo iluzijo življenja, kar ni resničnost. Mediji nam ustvarjajo nekaj, kar nam ne pripada, kar ni naš problem. Potem pa zgubimo fokus vase, ni fokusa in se usmerimo pač čisto na nekaj drugega. Pozorni smo na stvari, ki nam dejansko jemljajo energijo. Zakaj energija iz Plejad, recimo, pa ne energija Zemlje, matere Zemlje, Gaje, ki jo imamo tukaj? Saj je vse povezano, gre samo zaradi tega, zdaj tako v bistvu, to smo že govorili, da Zemlja pač pripada nekomu drugemu pripada, zdaj bi jo pa rade prevzele pač te energije, da ne bomo vse samo v vesoljcih govorili, ampak bomo malo bolj zemeljski ostali vseeno, ker v tem življenju še vedno imamo svoje poslanstvo na Zemlji. Prihajajo energije, ki bi rade počistile te stvari, ki so zasvinjale našo zavest, našo podzavest, našo energijo, samo vibracijo, da se to začne čistiti, zato se tudi dvigajo vibracije. Ljudje zaznavajo, mislim tako po domače povedano, tisti, ki so tečni, so še bolj tečni, tisti, ki delajo na sebi, ki so zadovoljni, hvaležni v življenju, tistim se dviga vibracija in so v bistvu še večji napredek obilja jim prihaja, ozaveščajo tudi to, da recimo same preizkušnje, ki prihajajo v življenju, jih rešijo hitreje, so stvar trenutka, kdaj ozavestiš, zakaj neka stvar pride, ki moraš spremeniti. A bi lahko rekli, Karmen, da je trenutno čas, v katerem živimo, nudi največjo priložnost za rast, ampak hkrati največje brezno za padec? Absolutno, ful si dobro to povedala, res zelo, ker je vse, kar se zdaj dogaja, se potencira. In zdaj, če ljudje, ki padajo, ki se ne želijo prebuditi, jih meče v brezno toliko časa, dokler ne bodo spoznali te svoje teme, da bojo potem lahko dobili zalet in se dvignili gor. Tisti, ki delajo na sebi, grejo samo gor.
In lepo je opazovati ljudi, sploh recimo tako, če jih imaš določene ljudi, ki res delajo na sebi, kaj se jim dogaja, ker manifestacija obilja je samo vprašanje časa, ko smo enkrat v takem zavedanju, potem nič več ni pomembno, potem samo smo. Je samo čas, Se pravi, ni več polarnosti, črno-belo, ampak je samo še si. Samo še si. Recimo to, kar smo rekli, ali brezno, ali pa gor, oziroma ta ali črno ali belo, v svetu trenutno se kaže to na takšen način, da je vse več bogatih ljudi, hkrati pa vse več unih revnih, ki so res revni, ki nimajo nič. Veš kaj, se jasmina obilja ne štejemo v sredstvih na računu. Ja, absolutno, ampak recimo, če pogledamo gospodarstvo oziroma finančno stanje ljudi, se mi zdi, da ni več tistega srednjega razreda niti. Ljudje, ki jih jaz srečujem, ali so eni izjemno v fazi, ne vem, razsvetljenja, v smislu, da ogromno informacij pridobivajo, da res na sebi delajo in tako naprej, ali pa jim je to vse tuje, pa pač gremo ga pit in to jim je to. Ja, vsak se sam odloča za svoje življenje, vse je dovoljeno. Mislim, jaz bom tako rekla, jaz tudi dostikrat na tečajih mojih me vprašajo, kaj pa oni, pa tako. Srečem, kaj drugi delajo, njihov problem. Mi važno, da imamo fokus na sebi. Vse je dovoljeno, mi imamo svojo temno in svetlo stran. Pa če pa to v bistvu uporabljamo tako, da ne škodujemo sebi, potem pa rastemo. Ta rast se pa odraža v našem zavedanju. Enkrat se ti vse odpre. Tam gor so univerzalne knjižnice znanja in ni stvari, ki jo ne bi zaznal, začutil, sam si, samo pošiljajo ti. In takrat vidiš v bistvu, kaj si dosegel čez to svoje obdobje transformacije. Nihče, ni tako, da bi recimo rekla, da zdaj pa neka pot je zelo lahka do tega. Ampak nihče pa ni rekel, da je bilo pot, po kateri je prehodil, da je prišel do takega stanja, do takega zavedanja težka, ko enkrat veš. Takrat je občutek popolne hvaležnosti, takrat samo zavestiš, da si, da sploh v bistvu ni nič pomembno, samo ti, da bivaš, vesolje ti pa vedno da toliko, kar potrebuješ. Katero je po tvojem mnenju najboljše orodje, da pridemo do tega, da se ne gremo več igrc, manipulacij tega sveta in tako naprej, ampak da se distanciramo od tega, hkrati pa povežemo z vsem stvarstvom, ki je? Ko smo na poti, je vsekakor najboljša mantra, ki nam dviguje vibracijo hvaležnost in ozaveščanje vsake situacije. Se pravi, pisanje večernih hvaležnosti. Super, imaš tole hvaležnico, tako da, mislim, priporočam, da si kupijo, da si zapisuje noter, ker to si zelo dobro spomena. Včasih je treba imeti eno orodje, da nekam zapišeš, ker ta energija, ki imaš samo recimo v umu, včasih malo zbledi, izgine. Če si pa zapisuješ v knjigo, si vzameš hvaležnico, neko knjigo življenja in si zapisuješ dogodke, ki so se ti dogajali, in si hvaležen, ne glede na situacijo, lahko je zelo težka situacija, ampak na koncu, ko te pot pelje do tega ozaveščanja in zavesti, brezpogojne, ozavestaš, da je v bistvu ima vsaka situacija, ne glede na to, kako izgleda, pozitiven namen in pozitiven predznak, ker energija je samo ena. Mi ji dajemo, a je negativno ali je pozitivno. Tako da dajmo se samo odpreti pa razmišljati, biti hvaležni za življenje, ker v bistvu vse, kar je pomembno, je to, da živimo. Nič drugega ni pomemben. Da smo hvaležni, da se prepuščamo, da zaupamo življenju. Življenje ima za nas vedno boljši načrt, kot mi sami. Tako da, go with the flow. Go with the flow. Pojdimo s tokom. Veliko norimo v življenju, pa 10 obveznosti hkrati, pa otroci, pa vikendih, pa tam jih odložiti, pa aha, ti še moram, pa v službi vedno več naporov in vse ostalo. Si moramo vzeti čas za meditacijo, čas za to, da recimo mirno sedimo in dihamo. Ja, zdaj tako obstaja več vrst meditacije, seveda,
Zdaj pravijo, da če si zelo zaposlena, ne, mislim, če imaš čas, ne, če imaš na voljo cel dan časa, ne, potem je dovolj, ne vem, 5, 10, 15 minut meditacije, ne, če si pa zelo zaposlen, pa si vzami vsaj 1 uro, ne. Tako so povedali tudi mojstri, ne. Ampak kot meditacije, ne, recimo, če lahko tukaj izpostavim moje peh meditacije, pa niso samo vdihi in izdihi, ampak so potovanja v zavedanje sebe, a ne. In ko sem jaz začela delati meditacije, to je bilo tako zelo zanimivo, ne, marsikdo reče, zakaj nikoli ne govoriš o meditacijah, a ne, ker ljudje, ki so bili že od začetka z mano, so vedeli, kako sem jaz tako vzela resno, zdaj se bom pa pripravila, pa bom meditacijo spisala, pa se bom celo naučila, a ne, pa bom jaz imela tam obiskovalce, a ne, na meditaciji in bom vodila meditacijo in sem tako zelo resno delo vzela. In meni se je na prvi meditaciji zgodilo, čisto prvi, ko sem imela, da vse, kar je bilo napisano, je šlo iz zavedanja. Ni bilo. Odprl se mi je kanal in sem pred sabo, ko vodim meditacije, vidim pred sabo film, dobesedno se mi slike prikazujejo in jaz jih peljem čez slike. In tudi, če se ne ukvarjam s tem, a ne, kdo je v tistem trenutku na meditaciji, a ne, od udeležencev, vsak dobi svoje, ne, ker te slike v bistvu zaznavam iz same akaše, iz fizičnega znanja, ki je napisan in berem, in takrat vsi dobijo, wow, točno to sem rabila, točno tako, ne, in so tako zelo zanimive stvari se dogajajo, ker so pa od začetka, ne, smo na naših meditacijah sedeli za mizo, a ne, na stolih in tako zelo udobno. Zdaj pa je postalo to vse tako močno, da na meditacijah kar udeleženci ležijo, ker imajo zelo fizične odzive, zelo se pucajo blokade in zato. Fizične odzive, kot da brcajo, kričijo in kaj? Ne, zelo krči, telesni krči, izhaja ven, trga jih, strahovi odhajajo, negativni vzorci, a ne, gre in se tudi po telesu se krči, a ne, in odhaja. In po meditaciji so dosti lahkotnejši. In dostikrat pa je zaradi tega vprašanja, zakaj nikoli ne govoriš o meditacijah, ker so pač druga izkušnja moja, kakor, a ne, drugje, ne. Ampak vsaka meditacija je fajn, ne. Pa tako, če bo pa kdo rabil izkušnjo s peh meditacijo, zato sem jih poimenovala peh meditacije, čeprav sploh ne vem, če je to pravi izraz meditacija, ker dejansko gre za potovanje, a ne, in se potuje po dimenzijah, galaksijah, zavedanjih. Kako bi razložila akašo ljudem, ki ne vejo, kaj to je? Veš kaj, akaša je zapis v fizični obliki vsega, kar je kdaj obstajalo in bilo. Tako jaz lahko tudi vidim, jaz sicer nisem šla tako, da bi zdaj delala da bi se ukvarjala prav z dušnimi zapisi, a ne, ker iz akaše se bere tudi dušni zapisi, ampak jaz uporabljam to za svoje terapije, a ne, ko nekdo pride do mene, se pač ta akaša meni odpre in vidim stvari, a ne, in tako, to je tako uporabljam kot orodje, a ne, da lahko zavestim nekatere stvari, a ne, ker nismo vse samo pač to življenje tukaj, ali pa samo zemeljsko, ali pa to. Mi imamo zapise v akaši tudi iz drugih dimenzij, a ne, in vse to se v bistvu obeleži v našem fizičnem telesu, a ne. Zakaj smo si izbrali tako telo, zakaj smo si izbrali take lekcije, zakaj strahovi, zakaj blokade, vse je zapisano v akaši, a ne. In čez tako kot terapevtka tukaj, a ne, pogledam nekoga pred sabo, vidim te stvari, veliko lažje pomagam, a ne, ker sej vibracija, ne, sama peh frekvenca, ko imam nekoga, a ne, na terapiji ali pa na aktivaciji, naredi veliko, ne, ampak če lahko pa še ozavestim nekaj, ki recimo, dostikrat se ljudje sprašujejo, ne vem, zakaj se mi skozi iste stvari dogajajo, pa sploh ne vem, od kje to, saj sem imel dobro otroštvo, moji starši so odlični, vse imam, moja partnerka ali pa partner odličen, ampak nekaj se dogaja, nekaj ne morem iti naprej, a ne. Takrat se pa odpre akaša
In se tako, podobno je kot pri matrici, ker matrica ti pa odpira te povezave, s kom smo povezani, s kom smo bili, kakšne imamo dogovore. In se tako da znanje, ko se enkrat dovolimo to, mislim, tako pride in se že, wow. Sploh ne rabiš knjig brati? Ja, ne rabim knjig brati, ampak tvoje sem skoraj že prebrala. Res, ampak zato, ker mi je všeč, da ljudje delajo in spoštujem delo drugih, zato drugače pa ja, že dolgo ne berem knjig. Ne morem jih, veš, ne da ne bi hotela, ampak jih prav ne morem. Včasih mi je tako, vem, katera knjiga je dejansko kanalizirana in napisana, a ne skozi kanal z najvišjim dobrim zaveščanjem in ločem tiste knjige, ki so v bistvu so New Age knjige, ampak zadržujejo ljudi, a ne, in to množico, ki bo knjigo prebrala na eni ravni, a ne. Tako da je v bistvu ta iluzijo se ustvarja s tem, a ne, da nekdo bo bral knjigo, mislil bo, da napreduje, ampak zaradi nečesa prikritega v knjigah in v informacijah ne bo mogel iti več naprej. In že nekaj časa, ja, ne morem brati knjig, ampak veš, vedno sem rada knjige kupovala in jih imam veliko, ne. In še vedno grem kdaj v knjigarno, ne, sploh kadar gremo v kino, ne, od spodaj knjigarno bi kaj kupila, pa zdaj rečem, to pa bom prebrala. In ko začnem brati, zdaj tako, pri kakšnih knjigah, ok, dobim kakšno informacijo, pri kakšnih knjigah pa se mi ustvari ta blokada. Ne beri, ne pripada ti, ni tvoje. Zanimivo. Ko si govorila o meditacijah oziroma o teh potovanjih, si rekla, da vidiš slike in da ljudi potem peleš čez te slike. Kaj pa je na teh slikah? Mislim, kakšne slike so to? To so slike, recimo, tako, nekdo rabi pozornost, nekdo rabi en stik, nekdo rabi objem. In jaz to, ko vidim, kako mi prihaja slike, jih pelem čez stavke in vsak se potem najde v tistem, kar rabi. Nekdo rabi zelo pozornosti, pa mu je težko na meditaciji, recimo res sam sabo, kako bo pa zdaj. In ko jaz izgovorim potem tisto, kar mi je dano, to sliko, ko preberem kot sliko in ko izrečem nek stavek, se energije sprostijo. In tudi včasih prav vidim, mislim, je prav tako namenjeno določenim udeležencem, zaradi tega, ko vidiš, kako se pa energija sprosti. Tako niso več v krču, in je taka tako zelo je zdravilna, ker po teh ni pač kot samo neko potovanje. Mislim, jaz sem vedno rada tudi drugam na meditacije hodila. Zato, ker se ukvarjaš s tolikimi ljudmi dnevno, pa dopoldne in popoldne ali pri enemu ali drugemu poklicu, rabiš daj čas zase, In jaz sem vedno rada drugam šla, in tudi tako spremljala in zdaj me pa nekam odpeljte, In sem pa tudi tako resno vzela, tako kot sem prej rekla, da bom jaz pa tudi tako lepo, ampak ni šlo. So malo drugačne, nezavedno se je to zgodilo, Tako da ampak si sledila svojemu življenjskemu poslanstvu? Ja, saj že kar nekaj let orang sledim, dokler sem se opirala, ni bilo fajn. Ni bilo fajn. Celo 2 roki si zlomila, najprej eno, pa pol drugo? Ja, skoraj istočasno, veš, skoraj istočasno. In to, veš, kako se dogaja, se tako, da dostikrat so stranke prihajale k meni, pa tako pa je pač moja Breda, ki je zaposlena že nekaj časa pri meni, rekla, pa ti bi si mogla nabaviti terapevtski stol, koliko ti stranke časa vzamejo, pa to pestko, da si nora, jaz tega ne bom nikoli počela. Jaz sem se res branila, ampak če ti je nekaj namenjen, se ne moreš, ker to ni bilo moja pot. Enkrat se mi je zgodilo celo to, da sem vse knjige in vse, kar sem imela, vse karte, vse pripomočke napakala v škatle in jih dala pač v skladišče. In sem kaj sem jaz pa grem? Imamo tukaj studio za oblikovanje, kaj imam jaz zdaj tlele krene angele? Vse sem pospravila. Ampak je prišlo vse nazaj, pa še ne samo to, še kaj drugega. Hvala, Karmen, za tale krasen pogovor. Tako da, spoštovani, lahko najdete še kakšno informacijo tudi na www.klepetobkavi.si. Tam najdete tudi
Nič vam ne bom povedala, čist nič vam ne bom povedala. Pejte pogled, pa boste videli. To je to. Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi. Sicer pa raziskuj naprej vse Klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani, in sicer www.klepetobkavi.si. Tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da boš živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.